V Šentjurju bodo v Ipavčevem letu pripravili številne prireditve. Ob 200-letnici Kocenovega rojstva izdali posebno poštno znamko. V okviru projekta Plezaj kot grof bodo obnovili plezalno steno pod Celjskim gradom. Celjski župan Bojan Šrot se je priključil upravnemu odboru rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Leto 2021 bo v Sloveniji na pobudo občine Šentjur leto Josipa Ipavca. Letos namreč mineva 100 let od njegove smrti. Ob tej priložnosti bodo skozi celo leto pripravili številne dogodke ter skušali z njegovim likom in delom seznaniti širšo javnost. Družina Ipavec je svojim delovanjem močno zaznamovala življenje v Šentjurju in prav zato želijo v občini spomin na zdravnika in skladatelja Josipa Ipavca ob 100. obletnici njegove smrti še posebej slavnostno obeležiti. Uspelo jim je celo, da je država prisluhnila njihovi želji in razglasila letošnje leto za leto Josipa Ipavca. Seveda pa je naš glavni namen, da dejansko promoviramo kraj kot takšen, občino kot takšno in pa seveda dela naših velikih umetnikov, kompletne družine Ipavci, ki so dejansko zaznamovali dobršen del glasbenega ustvarjanja v svojem času in so seveda tudi ne nazadnje aktualni, lahko rečem, še tudi danes. Seveda Josip pri tem na nek način izstopa, je oče prvega slovenskega baleta, kar je pa seveda za vsako nacijo zelo pomembno in mislim, da smo se prav odločili in verjamem, da bomo dejansko z svojimi dogodki, ki smo jih pripravili v tem času, lahko tudi čim bolj ustrezno in čim lepše pokazali njegovo življenje in delo. Prvi dogodek bo slavnostna akademija v čast Josipu Ipavcu, ki jo bodo v Ipavčevem kulturnem centru ob kulturnem prazniku izvedli brez gledalcev, a si jo bo mogoče ogledati na nacionalni televiziji. Ob letu Josipa Ipavca pa je šla tudi knjiga, ki jo je napisal Igor Grdina. V tem tednu je pri založbi Beletrina bila izdana knjiga Slovenski Mozart, knjiga o Josipu Ipavcu, vsa založništvo občine Šentjur in knjižnice Šentjur izpod peresa doktorja Igorja Grdine. Knjiga je seveda velik pripomoček tako k širšemu poznavanju glasbe, umetnosti, skladatelja Josipa Ipavca, kakor tudi pri vzgojno-izobraževalnih vsebinah. S to knjigo pravzaprav smo se želeli pokloniti spominu našega rojaka, velikega skladatelja, velikega umetnika, ki je svojo umetnostjo pristopil meje lokalnega in seveda tudi nacionalnega. Predstavitev knjige bo na slovenski kulturni praznik ob 18. uri na naši televiziji. Prav 8. februar je namreč tudi dan Josipove tragične smrti. Dogodkov do konca leta pa bo še nekaj. V prvi polovici leta bodo ti večinoma potekali preko spleta, če bodo razmere dopuščale, pa se bodo v drugi polovici leta vrnili k organizaciji klasičnih dogodkov z obiskovalci. Glavna prireditev za nas je vsekakor znanstveni simpozij, ki je nekako nadaljevanje izida monografije o Josipu Ipavcu. To načrtujemo za glasbeno šolo skladatelju Ipavcev Šentjur v okviru naših Ipavčevih kulturnih dnevov, ki jih vsako leto organiziramo v mesecu oktobru. Leto bomo pa zaključili tudi zelo veličastno in slavno, kajti z opihalnim orkestrom pripravljamo priredbo opere Princesa Vrtoglavka, to je znamenita opera Josipa Ipavca, katero notografijo pripravljajo prav v pihalnem orkestru in prirejajo note tudi za igranje v orkestru. Premiero si bomo v Šentjurju lahko ogledali ob dnevu samostojnosti. V Šentjurju letos obeležuje 200-letnico rojstva kartografa, geografa in očeta šolskega atlasa Blaža Kocena. Ob tej priložnosti je Pošta Slovenije izdala posebno poštno znamko v seriji Znamenite osebnosti. Letos obeležujemo 200-letnico rojstva očeta šolskega atlasa in drugih geografskih učbenikov Blaža Kocena. Ta je bil rojen na Hotunju pri Ponikvi. Številnimi dogodki se ga spominjajo v Šentjurju. Med njimi je bila tudi 29. januarja
izdana spominska znamka, počastitev 200-letnice rojstva Blaža Kocena, ki je izdala Pošta Slovenije. Do same izdaje znamke je prišlo na pobudo občine Šentjur, knjižnice Šentjur, turistično olepševalnega društva Ponikva, osnovne šole Ponikva in društva učiteljev geografije Slovenije. Znamka predstavlja Blaža Kocena, ki se naslanja na seznam krajevnih imen. V ozadju je zemljevid današnje Slovenije iz tistih časov in na Blažu Kocenu je rdeča pika, ki predstavlja njegovo srčnost, hkrati pa na zemljevidu predstavlja kraj Ponikvo, kjer je dejansko bil rojen. V sklopu obletnice torej vsako leto pripravite tudi Kocenovo soboto. Letos bo to nekoliko drugače, ampak vendarle boste obeležili slovenski kulturni praznik. Vsako leto v mesecu marcu je tako imenovana Kocenova sobota, ki pa je letos zaradi epidemije prestavljena na mesec september. Bomo pa obeležili počastitev Blaža Kocena na sam kulturni praznik, kjer bo v njegovi spominski sobi možno ogled od 10. do 12. ure, to je na Hotunju pri Ponikvi, kjer stoji ta spominska soba v stari leseni hiši, na mestu, kjer je stala včasih njegova domačija. Poštna znamka bo v prodaji eno leto, njena nominalna vrednost pa je 0,82 €. Plezalno društvo Celje Matica in Celjski mladinski center sta s projektom Plezaj kot grof uspela na razpisu Evropska solidarnostna enota. Ključni cilj projekta je obnova dotrajane naravne plezalne stene pod Celjskim gradom. Pobudo za projekt pa so dali mladi plezalci, ki so v lokalnem okolju zaznali problematiko neuporabe dotrajane plezalne stene pod Celjskim gradom. Projekt so začeli izvajati decembra lansko leto, zaključiti pa ga morajo do novembra letos. V okviru projekta bodo organizirali tudi delavnico plezanja, izdelavo informacijske brošure o varni uporabi plezalne stene ter slavnostno otvoritev plezalne stene. Oba partnerja v projektu želita s projektom čim širšemu krogu ljudi zagotoviti aktivno preživljanje prostega časa. Župan mestne občine Celje Bojan Šrot je novi član upravnega odbora rokometnega kluba Celje pivovarna Laško. Prvi mož celjske občine, ki je tudi v upravnem odboru nogometnega kluba, je bil v 18-članski odbor rokometnega kluba izvoljen na predlog predsednika kluba Jerneja Smisla. Na zadnji seji upravnega odbora smo v naše vrste sprejeli župana mestne občine Celje, gospoda Bojana Šrota, ki je že v preteklosti bil član upravnega odbora tudi v času, ko je rokometni klub Celje pivovarna Laško žel največje uspehe. V mestnem času ni bil član upravnega odbora in uredni komunikaciji z občino, kljub temu, da ni bil gospod Šrot član upravnega odbora, smo prišli do zaključka, zakaj pa ne bi se nam ponovno pridružil. Mislim, da je interes bil oboje stranski, kar ocenjujem kot super potezo za klub, zaradi tega, ker ne glede na dejstvo, da je upravni odbor velik, je prisotnost župana občine, ki je ena od ključnih za funkcioniranje športa, zelo pomembna in verjamemo, da bo z prisotnostjo tudi odprl kakšna vrata oziroma pomagal rešiti kak problem, katerih je v teh časih zelo veliko. S prihodom župana v upravni odbor kluba bodo sodelovanje z lokalno skupnostjo skušali dvigniti še na višjo raven. Glede na to, da je funkcioniranje na splošno športnih klubov v Sloveniji zelo odvisno od sredstev lokalnega okolja, zaradi tega, ker skoraj nismo upravičeni do sistemskih sredstev strani države, oziroma smo upravičeni preko nacionalnih zvez. Mislim, da je to zelo pomemben moment. Seveda, vedno vsi stremimo k dodatnim sredstvom, v prvi fazi za preživetje, v drugi fazi za razvoj naših klubov,
Vsekakor pa ne smemo pozabiti, da se naklonjenost mesta kaže tudi v drugih manjših, mogoče do prvo nepomembnih stvareh, na drugi strani pa zelo pomembno je od uporabe telovadnic za mlajše selekcije do konec uporabe dvorane za igranje tekem vseh prostorov v dvorani in tako naprej, ki v bistvu predstavljajo športnim organizacijam zelo velike stroške. Tu s pomočjo občine oziroma lokalnega okolja lahko pride tudi do razbremenitve določenih stroškov, kar pa posledično pomeni v bistvu čisto enako kot direktna finančna pomoč. Sicer pa imajo v vodstvu kluba v letošnji sezoni zaradi COVID-19 veliko težav, tako na športnem, kot tudi finančno-organizacijskem področju. Če govorimo iz finančne perspektive, normalno vemo, da se v Sloveniji življenje že skoraj za leto dni ustavilo, temu primerno so tudi finančna sredstva, ki se namenjajo za šport. V rokometni klubu Celje Pivovarna Laško za enkrat držimo tempo, seveda pa brez 100% sodelovanja vseh akterjev v klubu in konec koncev tudi razumevanje sponzorjev, temu ne bi bilo tako. Zdaj, klub je prišel v krizo, lahko rečem, sorazmerno dobro pripravljen. Ne govorim, da je kdo predvidel krizo, ampak že pred leti smo začeli graditi tudi na drugih marketinških stvareh klub in se je zdaj to v krizi izkazalo, da ko ni gledalcev, ko včasih tudi ni tekem, da imamo neke druge možnosti generiranja, vsaj nekih prihodkov, ki delno nadomeščajo pač vse izpade, ki so se v tem letu zgodili zaradi že znanega vzroka. Jutri bo na Primorskem in Notranjskem pretežno oblačno s kakšno kapljo dežja, drugod bo razmeroma sončno. Še bo pihal jugozahodni veter. Najniže jutranje temperature bodo od 4 do 9, v severnih krajih okoli nič. Najviše dnevne od 10 do 16 stopinj. Tudi v petek in soboto bo več oblačnosti na zahodu in več jasnine na vzhodu Slovenije. Predvsem v hribovitih zahodnih krajih bo občasno rahlo deževalo. Toplo bo, pihal bo jugozahodni veter. Kot smo slišali v vremenski napovedi, so pred nami toplejši dnevi. Izkoristite jih, bodite pa z nami ponovno jutri, ko bo čas za dogodke dneva na televiziji Celje. Lep pozdrav in srečno!